Al-Mustafa. Izbrani in ljubljeni. Zarja svojega lastnega dne. Le iskalec tišine sem. Kakšen zaklad sem vendar našel v svoji tišini, da bi ga lahko samozavestno delil? Želimo, da nam spregovoriš in nas obdariš svojim spoznanjem. Izročili ga bomo svojim otrokom in oni svojim in nikoli se ne bo izgubilo. Samo od sebe bo zaticalo v noč. Naj se ljudje zbudijo iz spanja in se zavzrejo v vase. Vaš prijatelj je odgovor na vaše potrebe. Prijatelj je vaše polje, ki ga posejete z ljubeznijo in požanjate s hvaležnostjo. Vaša miza je in vaš dom. Kajti lačni prihajate k njemu in iščete ga zaradi miru. Ko vaš prijatelj razodeva svoje misli, se ne bojte reči ne. Niti ne zadržite svojega da. Da. In ko obmokne, naj vaše srce ne neha poslušati njegovega srca. Glasbenik vam lahko zapoje. Toda ne more vam dati ušesa, ki dojema na bel. Niti glasu, da ga lahko ponovite. Kajti spoznanje enega človeka ne posoja svojih kril drugemu človeku. To, kar je videti najšibkejše in najbolj zmedeno v vas, je najmočnejše in najbolj določeno. Samo trenutek. Le kratek čas počitka v vetru. In neka druga žena me porodila.